Sej vem, da veste, da je meditacija super, pa da ima veliko pozitivnih učinkov, ampak kako se pa spraviti k temu? V oddaji Klepet ob kavi smo že velikokrat gostili strokovnjake, celo nevrologe in marsikoga drugega, ki je na strokoven in znanstven način pojasnil, zakaj je meditacija tako dobra za nas, kako dviguje produktivnost in seveda vse ostalo. Ampak danes ne bomo govorili znanstveniki, ampak povsem ljudje iz vsakdanjega življenja, sicer glasbeniki, podjetniki, no, Kali je celo terapevtka, najbolj, da vam kar povem, kdo je danes v moji družbi. Torej, Klemen Selaković, lepo pozdravljen, dobrodošel, Kali Kolonič in pa Božidar Wolfant Wolf, ki se je vrnil v rodno Slovenijo. Zdaj se vsi vračate, ne? Vsi se vračamo. Korenine najprej. Najprej korenine poštimate, ne? Tako, vedno je treba. Tam se začne in konča. Zdaj, ne bo tole tekmovanje, kdo je večji svetnik, ne? Ampak vse glih moramo vprašati. Klemen, kako pogosto meditiraš, kakšno obliko meditacije prakticiraš? Pogosto, probam vsak dan, recimo da pol ure zvečer, pol ure zjutraj. Oblika meditacije čez leta so se spreminjala, metode, a ne. Zdaj trenutno bi rekel, da je nekaj blizu zen budizmu, a ne. Se pravi zazen, ki pomeni v prevodu samo sedeti, nič delati, niti meditirati. Tako da to, no. To, okej. Kali, kako pa ti, imaš kakšno svojo obliko, kako redno, pogosto? Res, koliko čez življenje se spreminjajo oblike meditacije. Recimo takrat, ko sem bila noseča, sem meditirala 2-krat na dan, 20 minut z sistemom Sitat. Drugače pa moja najljubša oblika meditacije je preprosto sprehod v naravi, biti ob vodi, ne delati nič, biti sam s sabo in pa slikanje. Takrat se povežem direktno z univerzumom in sem jaz v tisti svoji pravi biti in lahko tudi grem najgloblje, kar se tiče sploh meditacije. Precej dlje od zazen, ampak okej. Je to ena taka oblika. Mislim, jaz sama pri sebi vidim, da sem imela veliko teh fint. Ne, moraš še nekaj delati zraven, ne? Ampak to smo te ognjene ženske verjetno. Božidar, kako pa ti si itak cel razsvetljen prišel iz Združenih držav, tam so te naučili vse živo. Kaj prakticiraš? Primoran. Jaz sem bil dost v problemih v 40-ih svojih, majčken depresiven, pa tako pa sem iskal outlete, kako se naj poštimam, In meditacija je definitivno prišla gor na plan in sem počel, v bistvu še zmeraj počnem to očiščevanje, meditacija, očiščevanje čaker, pa teh afirmacije delam dost, pol pa čisto umirjanje telesa, To je pa, to sem zdaj že masteriral, jaz že v 2 sekundah se lahko umirim, pa že kar grem naprej. Okej, pa si delal kdaj trekking, recimo s kakšnim muzom ali pa kaj takega? Ne, zelo enostavno. Jaz sem vsak dan sem zjutraj, zvečer, tako kot on, podobno, včasih dnevno, zdaj neč več toliko, ampak zjutraj, kar še v posli, sem takoj afirmiral moje čakrce, zrihtal se in pa sem šel naprej in se takoj umiriš in takoj life je lep in to je to. Da se malo nacentriraš, Ja, nacentriraš se. Zdaj, ko raziskuješ meditacijo, ugotoviš, da je res toliko pozitivnih učinkov. Pred kratkim sem prebrala tudi knjigo Churcha Blaženi možgani, res toliko dobrih podatkov, ki po moje vsakega prepričajo, dej začni, dej probi, dej vsej možnost. Zdaj, kaj je bilo pri tebi, recimo, Klemen, tisto, da si rekel, pa bom to probal, ne vem, mogoče si slišal za kakšnega znanega biohackerja, podjetnika, da to počne, pa te je to prepričal. Kaj je bilo dejansko tisto? Ja, jaz sem šel na neko daljše potovanje v Azijo. 6 mesecev sem bil sam v bistvu na severu Tajske, v mestu Chiang Mai in ni bilo v redu, psihično. Zelo sem bil v slabem stanju. V bistvu se je nabralo vse tisto, pri čemer sem bežal jaz v Azijo. In zdaj, da skrajšam zgodbo, se velikokrat sem o njej že govoril. Enkrat sem se ustavil v nekem templju in spoznal enega meniha, ki je bil sicer mlajši od mene in on se je želel učiti angleškega jezika, se pravi, rabil nekoga, da bi z njim komuniciral, da bi vadil. Jaz sem pa rabil nekoga, da bi z njim komuniciral, ker sem bil v zelo slabem stanju.
In sva se začela družiti in začel sem mu pomagati tam okoli templja pri opravilih, ne. In ena izmed stvari, ki sva jih delala, oziroma ne delala, ne, ampak to sem pol kasneje ugotovil, je meditacija, ne, da sva sedela in nič delala, ne. In sem videl, kako se moje razumevanje mene, mojega duha, moje bolečine, mojega trpljenja enostavno širi in problemi so sami pol začeli odpadati, ne. Nisem jaz več rabo kontrolirati, ali pa nisem rabo biti ta rešitelj svojih problemov, ne. Samo odmaknil sem se stran in v bistvu neke plasti so šle stran, ne. In to je bila pač rešitev, recimo, za moje psihične težave takrat. Se pravi, je bilo na nek način naključje. Absolutno, ja. Večina ljudi pravzaprav iz neke bolečine zares začne, ne, sej. Verjetno te življenje potisne nekam, pa pol nekaj drugega spoznaš, ne. Kali pri tebi je bila verjetno nosečnost, a ne? Pri meni je bilo več stvari. Ja, ali je smrt bližnjega, takrat sem recimo, sicer sem že slikala 40 let, ampak takrat sem naredila res preboj po 40 letih, ker nisem hotela biti toliko del tega sveta, ampak sem slikala, ker takrat sem čisto v svojem svetu. To je bila ena stvar. Druga stvar, sem se začela potapljati, tako govorimo zelo globoko, minus 50 metrov pod gladino, ker sem doživela kot otrok veliko travmo, ker sem se skoraj utopila v bistvu enem vrču vode, ker sem padla na glavo noter. In vsakeč, ko grem pod vodo, doživim to travmo, preden pridem čist do dna. In je to soočanje z mojimi strahovi. Ampak tisti, ki se potapljate, ne vete, ko si dol, ko sam sebe poslušaš, kako dihaš, takrat se začneš zavedati svojega dihanja. Prvič v življenju sem se zavedala, ko slišiš svoje dihanje, koliko nam je to samoumevno. Sem gotovila, da je to ena res blazno, ekstremna oblika zavedanja samega sebe in seveda pač meditacije. Takrat res ne misliš na nič, ne? Samo na preživetje, zgolj na preživetje. Ker solze se mi nabirajo. Ja, definitivno. Mislim, jaz sem bila rojena s popkovino okrog vratu in sem imela tukaj eno travmo, da ne bom mogla dihati in meni se je potapljanje zdel najbolj strašen šport na tem svetu. In sem rekla, jaz moram to zrihtati, gen delati certifikat, tako da sem tudi jaz potapljačica. Te me razumem. Najlepši možen je, res prav drug svet. Tako da nisi, jaz vedno rečem, kot da nisi na tem svetu, da si nekje na Saturnu ali pa na Jupitru. In res tak, res tisti primarno občutek, no, ki ga težko doživiš neko klasično meditacijo, ne. Razen, če si tako mojster, pa da res dolgo časa meditiraš. Potem, ja, nosečno, spet soočanje z mojimi strahovi. Jaz sem imela občutek, da če bom rodila, bom umrla. To je bil tak res strah v meni noter globoko zakoreninjen. Potem sem z Blanko naredila to, da smo se usedli, naredili smo meditacijo, da sem se jaz začela soočati s svojimi strahovi, da sem jaz afirmirala, kako želim, da poteka moj porod. Mi, da so se videli nazadnje, ker sem jaz bila pri tebi noseča, ne, in sem o tem razlagala, nisem ti povedala, kako je pol dejansko vse skupaj potekalo. Moj porod je bil fantastičen, Blanka je bila celo zraven mene, ne vem, kako je uspelo priti, ker sem 5 zjutraj v Postojni. In res je porod potekal točno tako, kot sem ga afirmirala. Se pravi, vsak dan dvakrat po 20 minut se povezovala z otrokom in porod je bil fantastičen. Hormoni sami pa odfurajo vse te zadeve naprej. Takrat, ko sem bila ti gostja, sem tudi jaz imela še te strahove in potem sem tudi jaz zanosila in na koncu rodila doma popolnoma nemedikalizirano in je bila tudi čudovita izkušnja. In za žensko je, ne, pripeljete nekako v času nosečnosti v to. Razen, če si v mindsetu, še vsaka je rodila, vzemite mi otroka ven, pa bo kar bo, ne. Jaz mislim, da nekaj vlečem iz preteklega življenja, ker jaz sem imela res prav strah, da bom umrla. Da bom umrla. In po porodu sicer sem res doživela eno tako temo in sem imela ta strah, bom nekaj, ne, ampak sem se afirmirala si vse, okej, se je prišel ven otrok, ne, v redu je. In res je bilo res fantastična izkušnja. Ker recimo, jaz sem se prvič z meditacijami spoznavala tam nekje v gimnaziji, veliko sem brala o taoizmu, o hinduizmu, budizmu in vseh pač teh izmih in sem začela meditirati, delati razne vaje, ampak nikoli nisem prišla tako globoko kot takrat, ko me je življenje pripeljalo do nekih travmatičnih izkušenj. Recimo, pol naslednja je bila, da sem imela tumor, sem se spet mogla soočati, kaj je vse okej, kaj boš, ne. In spet je bila meditacija tista, ki me je recimo rešila, da nisem sploh razmišljala. Se pravi, ko ti življenje malo zagusti, po domač povedano, takrat greš še bolj konkretno k meditaciji. Božidar, verjetno meditacijo ne dojemaš kot nekaj, kar je v povezavi z religijo kot tako, a ne? Ne. Se mi zdi, da je to en tak pomemben korak. Ponavadi
mislim, takrat, ko si se ti začel z temi zadevami ukvarjati, je bilo verjetno to precej Ja, jaz bi tako rekel, no, jaz se nisem niti zavedal, pa ljudje se verjetno ne zavedamo, da meditiramo že skozi življenje. Ne? Jaz kot glasbenik, recimo, ko se pripravljam na nastope, že ko sem bil mulc, v bistvu nekje razmišljaš, skozi imaš eno vizualizacijo tega, kar boš delal. Ne? In to je že v bistvu neka meditacija, bi rekel, ne? Ker se skoncentriraš in se sfokusiraš. Se pravi, ti delaš predvsem vizualizacije? Delam razne stvari, ampak recimo tako sem pač doživljal tisto prejšnjo obdobje, ki se ga sploh nisem zavedal. Ne? Tega zdaj sem pa začel tako, da sem enostavno odpravil vse negativne vplive v mojem življenju, se pravi, sem vse ljudi, ki so bili negativci, vse oddaje, televizijo, politiko, to sem najprej skenslil, preden sem sploh začel. To mi je bila osnova, ne? Ker pač sem rekel, če se moram umiriti, ne? Če moram izklopiti komplet vse ven, je to edina varianta. In sem to izklopil najprej, pa sem se pa sem usedel ali pa vlegel tudi, čeprav pravijo, da ležanje ni, ampak zame je bil super. Jaz sem se vstal zjutraj, sem se zbudil, odprl oči in sem že šel v ta mod. Ne? In jaz mislim, da je očiščevanje, nobenega ne moreš prisiliti, da bo šel zdaj meditirati. Prvič ne razume, dokler ti nisi v tisti psihološki neki travmi, ki jo imaš, ne, v življenju, sploh ne iščeš to, sploh ne veš, da to nekaj je. Ne. Ampak ko pa enkrat doživiš tiste srčne bolečine, pa to pa tuhtaš, kako jih boš pozdravil, pa kako boš čustva to sfokusiral, pa najdeš vse odgovore. In takrat, ko se spucaš, ko se sčistiš, je 15 minut in si kanal. Si kdaj razmišljal o kakšni vipassani, 10 dni, brez vsega? Ja, ne vem, če imam toliko živcev, ampak... Je malo preizkušnja. Ti si razmišljal kdaj, Klemen? Jaz sem bil. Si bil na vipassani. Ljudje, kakor jih jaz poznam, pridejo malo drugačni nazaj. Ja. A si bil v Italiji? Bil sem v Makedoniji in zelo zanimiv, ker so šla skupaj z očetom. Ne. Wow. Oče pa v svojem življenju, mislim, da ne da bi se zavedal, ni niti 5 minut meditiral. Ne. In izrazil je željo, da gre zraven. Ne. Jaz sem vedel, da je, mislim, ne da je težko, ne, da je challenging izkušnja, ne. Ker sem slišal o tem in tudi meditiral po več ur skupaj, ne, in tam je pa 8 ur na dan, recimo, ne, pa ni komunikacije z drugimi. Ne. Ampak se mi zdi, da je on lažje prišel čez to, glih zaradi tega, ker je imel bolj čist nekih idej, prepričanj o tem, kako dober meditator je on. Ne. To sem vse jaz imel. Ne. In to me je začelo takrat v tistih 10 dneh mučiti. Ne. Oziroma moj je postal neka popolna močilna naprava. Ne. In ko sem to videl, ne, pol vidiš ali pa bolj razumeš, da ni v bistvu zunaj tebe teh močilnih naprav, ampak se v umu vse to dogaja. Ne. Da je vse v bistvu. Ne. In to razumevanje, jaz mislim, da je zelo pomembno razumevanje, ne, ker sej moderni človek konstantno dela doktorate, polni si z idejami in razumevanju v sveta zunaj sebe. Ne. Zelo malo časa, vključno z mano, pa porabimo za to, da bi razumeli sebe. Ne. Kaj sploh pomeni zaznavanje ali pa kaj pomeni, ko nekaj zaznam zunaj sebe, pa se v meni nek avtomatizem čustva vzbudi. Ne. Sprav ti nekaj rečeš, me žališ in se v meni to vzbudi. Ne. In jaz bom tebe krivil. Ne. Ta dober primer je pa, če bi ti govorila v jeziku, ki ga jaz ne poznam, pa bi iste besede uporabila, se v meni ne bi to vzbudilo. Ne. Tako da tukaj imamo dokaz, da se v nas generirajo dobre in slabe stvari. Ne. Ja, dostikrat se moramo odučiti, oziroma tukaj v oddaji smo tokrat imeli izjemno visoko izobražene ljudi, ki so potem na eni točki življenja si v bistvu prepoznali, da so s tem znanjem, z vsemi temi doktorati, izobraževanjem v bistvu hoteli dati svojo vrednost, kar je bila osnovni problem, je, se pravi, nisem vreden, rabim kljukce narediti. Smem samo en komentar. Jaz mislim, da je na obeh straneh to. Ne? Se pravi, imamo racionalne posameznike, ki so izobraženi, na drugi strani imamo pa spiritualne ljudi, ki so pa samo v drugih idejah ujeti. Ne? Tako jaz vidim pri sebi in pri drugih, ne? Vse zgodbe o preteklih življenjih so zgodbe.
Prebojeno v matrici živeti, ne? Recimo, ne, v zdaju, ne, to je edina resnica, do katere imamo dostop, ko enkrat človek jo opazuje. A ne. Vse ostalo je pa mašta, ne, ideje, ki so lahko resnične, lahko pa ne, ampak v obeh polih bi jaz rekel, da smo ujetih. Obe strani je. Leva, desna, možganska polovica, v bistvu, ki sta uravnoteženi, nam omogočata, da fajn uporabljamo intuicijo. Vsi ti veliki, celo Hitler je v bistvu ful lepo slikal in te zadeve, se pravi, je balansiral. Zdaj, jaz, ko sem začela mečkem bolj redno meditirati in vse ostalo in jaz definitivno to rabim v življenju, ideje, ravno takrat, ko začneš, spomniš se, moreš to narediti, moreš uno narediti. In res najde 1001 zadevo za to, da te odmakne. In pri meni je bilo ponovadi to, da sem dobila tako dobro idejo, da sem imela strah, zdaj bom pa zgubila, moram jo nujno zapisati. Kaj je bilo recimo pri tebi, Božidar, na kakšen način te je hotel v bistvu premamiti, da si šel stran od sebe? Vedno igra glavno vlogo, ne? In če ga ne znaš obvladovati, potem je zmagovalec. Pri muziki, čist tako, če gledaš, ne? Ko pišeš, ko ustvarjaš, ne? To, kar si rekla, ko dobiš idejo, ki te goni, da bom naredil. Jaz zdaj v bistvu naredim en osnutek, pa se pa stran postavim in gledam od zunaj not to zadevo in jo počasi potem kontrolirano. Nisem več vzburjen na tak način, ki sem včasih bil. Točno to, o čemer govoriš. Ne. Bi pa se vrnil na eno stvar, oziroma bi rad point naredil v mojem življenju. Jaz sem le 60 let star, ne, nisem mlad fant. Ne. In ko se premikaš v to obdobje življenja, ne, bi govoril malo o seksualnosti, ker je zelo pomembna, fajna povezava z meditacijo. Ne. Ker recimo problem seksualnosti pa potence, pa vsega tega, ki se moški pač ukvarjamo s tem, ne, imamo probleme, se pač začne prav s tem, ki si nervozen, pa ker imaš preveč stvari, ker nimaš časa za partnerco, ker se pač 100 stvari na dan dogaja in na koncu dneva pol ni nobene energije več za nič. In jaz sem se zavestno odločil, da bom pač tole oranžno čakro mojo začel štimati. In sem to že začel kar nekaj let nazaj in vsako jutro se pogovarjam z njo in ti povem, moja potenca je... Se pravi, zdaj si imel reklame naredil za vse Slovenke. Ne, jaz imam punco, sem zelo happy, ne rabim nobenih ekstra variant. Ni bilo to, jaz samo hočem pomagati fantom. Ja. To je bil cel point, ker fantje ni sploh problem nič drugega kot umiriti life, pa se sfokusirati v svojo damo in bo vse laufati. No, taoistični mojstri pravzaprav govorijo, da je teh ejakulacij treba imeti vedno manj, da je treba vračati to energijo noter, ampak to so že zdaj druge teme. Se ne strinjam. Ima kdo od vas mogoče kakšno izkušnjo meditacije na psihadelikih recimo, ali pa na kakšni drugi zadevi? Jaz lahko odkrito povem, pred kratkim sem imela izkušnjo mečkano meditacije na učinkih MDMA in wow, ognjemet, kaj se ti dejansko dogaja v glavi. Absolutno tega ne priporočam, ampak izkušnja je pa bila kot raziskovalec, si to dovoljujem. Ima kdo kakšne izkušnje na gobicah ali pa kaj takega? Jaz sem najbolj dolgočasna na tem področju, ker nič nikoli v življenju nisem poskusila, tudi alkohol zelo redko kdaj pijem. In sploh ne morem sebe, če nimam kontrole nad sabo, ker psihadeliki te odpeljajo in ne bi se dobro počutila. Ja, jaz sem ravno to rabila, da spustim kontrolo. Ampak pazi, jaz sem že oseba, ki vidim čakre, ki vidim auro, ki sem povezana direktno z univerzumom. A veš, in tako meni je res strah, da bi me, ne vem, kam bi me odpeljalo. Okay. Ja, mislim, kot veš... Ja, tebe gledam, a veš ono. No, Klemen, zdaj je čas, da poveš. Ja, raziskovanje zavesti me je peljalo tudi v te sfere, se pravi, da se z nekimi substancami, kot rečemo na zahodu, zdravili rečejo nekateri drugi. To so zelo kočljive tematike, pa zelo paradoksalne tematike, ker sem slišal, jaz nimam kontrole nad sabo. To je takrat... Zdaj je nejasno v neki logiki, kako imam lahko jaz nekontrolo nad isto stvarjo, če si ista stvar. Ampak takrat, recimo, ko
ti neka substanca mogoče pomaga videti iz druge perspektive to, da se stvari ločujejo, ne, pa da nisem ena stvar, ne. Mogoče celo, če razširimo, da sem vse stvari, ki sem jih kadarkoli zaznal, ne, vsi ljudje, ne, ker sem skupek vsega, kar se mi dogaja, ne. Zdaj pol prijemo do nekega vprašanja svobodne volje, ne. A imam jaz sploh svobodno voljo, da se odločam pa kontroliram, ne. Jaz sem velik zagovornik tega, da to ne drži, ne. Jaz sem skupek vsega, kar se dogaja, nad čemer jaz nimam kontrole, ne. Tako da te stvari so mi mogoče pomagale kdaj to videti, ampak imajo pa isti von kot meditacija, ne. Tako da jaz nobenemu ne priporočam tega kot edino pot. Ne, ni, absolutno ni edina Pa tudi pot, pa ni za vse. verjetno je tukaj ena taka stigma, ne, ker ljudem omeniš kakšne psihadelike, pa tu si pravzaprav ljudje predstavljajo kot neko sredstvo za to, da žuraš in tak naprej. Ne vem, kako je bilo pri Ali pa tebi. bližnico rečejo, ne. Ja, ali pa bližnico. In to Ne ni vem, bližnica. jaz osebno sem imela drugačne izkušnje doma, umirjeno, sred dneva, ne po noč, mislim, čist drug nivo in tudi ogromno je zdaj študij in tudi kakšen je potencial za zdravljenje marsikatere psihične bolezni. Tako da, Se strinjam. Ja. ja, se bomo še kdaj dobili. Hvala ognju. lepa. Ja, v ognju, definitivno. Zato sem ognjišče naredila doma. Lej. No. Skratka, hvala za tale pogovor. Namen tega našega pogovora, klepeta danes je bil definitivno, da ljudi malo spodbudimo k temu, da mogoče kakšne koncepte ali pa kakšne prepričanja, ki jih imajo v meditaciji, da spustijo, pa da dajo priložnost in potem ustrajajo, ne? Predvsem v tem smislu. Še kakšen nasvet najdete na www.klepet.kavi.si za tiste začetne faze, ko ima človek občutek, da rabi dost vodenja, pa vsega ostalega. Imamo posnetih tudi kar nekaj brezplačnih meditacij, tako da poglejte, preverite in najdite tisto meditacijo, ki je blizu vam.